glavo in on je kupil to posestvo, zato ker je njegova družina bila izgnana in je rekel, pregnana, torej ne izgnana, izseljena. In je rekel, bom jaz nekaj storil tudi za koroške Slovence in je kupil to posestvo in je rekel, naj se tu zgradi, naj Zveza koroških partizanov postavi muzej, torej organizira muzej v tej hiši. No, in to se je naredilo. Tukaj se je videlo tudi, da ni bilo pravega koncepta, a ne za ta zgodovinski muzej, ker je bilo, ja, malo diletantsko vse urejeno. Stvar se je potem šla odvila naprej. Trenutno je muzej, ki sta ga pravzaprav profesionalno uredili dve avstrijske zgodovinarki. In zdaj deluje kot muzej in pripoveduje na zelo primeren način zgodbo, torej celotnega kraja. Celotnega kraja na simbolni ravni, celotnega koroško-slovenskega prostora, torej vsaj vzhodnega dela mogoče. Tak občutek sem dobila, da bi bili na ta način, da se vsi zatekajo na nek način tja. Metaforično rečeno, kako ga... Sosedje grejo zdaj gledati, tja pa reče, bom pogledal, kaj ste z naše zgodbe pravzaprav naredili. Torej, grejo tja in sem mislil, aha. Zelo se to naredijo, pa sreč, na ta način. Ja, pa sicej vpliva, da... Pa to železno kapečani, ki nikoli ne bi šli kot tja, recimo, Nemci. Vsake tog časa so mi pripovedovali tisti, ki so vzeli, ne? Za poslednje, pa se ena punca, ena ženska je bila, da se vsake tog časa kdo pride, ne? Cela družina in potem se to ogledajo in hitro zvinejo. Tako da, ja, meni se zdi to, da ta razvoj je nekako zelo lepa, ne? Ker se počasi, ker ni političnega pritiska, ker ni več tega konflikta, ker ni več tiste velike sovražnosti, ki je bila, počasi vsak nekako se uči sprejemati torej družinsko zgodbo in pa zgodbo tudi sorodnikov. In to so zgodbe, ki niso reprezentativne. Skozi vse družine so šli razkoli, konflikti. Eni so bili za to stran, oni so bili za drugo stran, tudi Slovenci, to je isto. Ampak, kada vstopaš v ta proces, to ni niti ne proces sprave, ampak sprejemanja resničnosti ali tega, kar je pač ostalo. In politika ni sposobna, recimo, voditi ta koncept, ker doslej še ni bila. Torej, mogoče je treba pač ga povezati s književnostjo in s kulturo in s civilno družbo. Tako je bom. Da se ljudje na nek način vračajo k sebi, k svojim prednikom, da se na ta način spet postavljajo v prostor, ki se pa ravno preko tega vračanja potem odpira na vse strani. Nic potem odhaja na Dunaj, ampak s to izkušnjo, ki jo prinaša tako od babice, podedovano izkušnjo, začetovo podedovano travmo, babica se mi zdi kot matica v čebeljaku, tudi skrbi, ona na nek način za čebelja skrbi za mrtve, pripoveduje mic, kako komunicirati z mrtvimi, z vso to davnino, ki se nalaga v mici in ki nekako vendar jo obvladuje smrt, konec časa, konec izkušnje, grozo, tisto, česar od očeta ne mogo izkusiti, ampak občuti prav nasprotno. Ampak babica je tista povezovalka vseh časov, ki lahko premaguje tudi travmo. Eden najlepših prizorov se mi zdi v romanu, meni, ko babica pripoveduje, ko zmic gresta čez gost in travnik na mimo neke bivše kmetije, zapuščene kmetije in pripoveduje, kako so se taboriščnice, babica je bila pač taboriščnica,
kako so se vrnili domov. Kako je Mici molzla kravo v hlevu in od presenečenja in radosti prevrnila bolido. Kako so vsi pritekli na kup. Kako so v nekaj besedah, kako v nekaj besedah poveste, to nabitost prizora, to se mi zdi najlepša prelomnica v romanu. Tisti trenutek, ko se taboriščnice vrnejo nazaj domov, ljudje okrog komaj verjamejo, da so žive, tudi one same v bistvu komaj verjamejo, da so žive. In babica to pripoveduje, ampak na koncu tega odstavka mokne in pa za trenutek zmanjka besed. Tudi babica v bistvu vse čas veliko uspešnje kot oče, ampak ljubi ravnotežje med tem, kar lahko pove in čim, kar pa je vanjo okupano, tako da ven ne more. Mogoče potem z gestom. Ja. Kako ste se vi vživeli v babico, ki je literarni lik? S tem, da sem jo enostavno oblikovala, ker moja babica, ker recimo ta scena, ki jo zdaj opisujete, to sem si pravzaprav zmislila. Babica mi je že pripovedovala, seveda zgodbo, kako se je vračala domov, seveda. Ampak prepisano sem dolgo, jaz sem najprej, jaz opisujem zgodovino tudi, ali dajem prostor pripovedovanj, vsem tem pripovedovanjem skozi opisovanje pokrajine. Torej, zame je prostor zelo važno. Zanimivo je, da je to bilo v spredju francoskih kritika, da so se oni ukvarjali s to poezijo prostora. Prostor je tisti, ki še le omogoča spominjanje, ker so vse te zgodbe nekako zmontirane v ta prostor. Torej, jaz sem šla z babico do Krevelnikove kmetije, kamor sem veliko krat hodila. Samo z babico ne. Ampak babica mi je prepovedovala, kaj se je pri Krevelniku zgodilo. Ampak s tem, da se spuščaš v to pokrajino in se sprehajaš, tudi z očetom in tako naprej, potem lahko povezujem, s tem sem jaz povezovala zgodbe. In pripovedovala, torej od tega, ko sem slišala, kot rečeno te drobce, povezovala te zgodbe. Seveda sem si želela, da bi babica bila ta oseba kot neke vrste identifikacijska oseba, ki je preživela in tudi v psihičnem oziru. Mogoče je bila to samo moja želja. Torej, jaz sem pravzaprav s to babico reševala tudi otrokami. Tako da sem pomagala tudi sama sebi. Ampak to je proces pisanja. Ne gre za to, kakšna je bila moja resnična babica. Kdo sem jaz, recimo, kot oseba, ali pa kdo je moj oče. Gre za to, gre za te zgodbe, kako so povezane in kaj pripovedujejo, gre za tematiko. In gre za tematiko spominjanja in gre za proces spominjanja in pripovedovanja. In gre tudi za to, da omogočaš bralcem in bralkam, da vstopajo v eno zgodbo in da se znotraj tega znajdejo, da se čutijo nekako nagovorjene, da jim je to, da naenkrat opazijo, kako blizu so jim nekateri stvari. To se mi je zdelo zelo važno. Zato jaz sem moram reči, po izidu knjige doživljala v nemškem prostoru, v koroškem prostoru, zelo lepe stvari, ki si jih nikoli nisem mogla predstavljati, ker so mi mogoče še najbolj Nemci, ki so mi vedno priznavali, da nikoli niso se peljali na južno Koroško, razlagali Korošci, tudi veliko je, zanimivo je, veliko moških je jokalo, ženske manj, moški pa zelo, ker so jim vedno solze stopali oči. Ampak kako so mi razlagali, da je to njihova zgodba. In sem se jaz vse čas mislila, to bo katastrofa. Kaj se bo zdaj zgodilo na Koroškem, ko bom jaz to napisala, bom se lahko kar izselila. Ampak da mi potem vse one Korošce in Nemci govorijo o tem, kaj je zdaj njihovega v tej zgodbi.
In da ženske reče, to je moja zgodba, moj oče in kako smo hodili po njega v gostilino in ta traktor tam in to tam in kako pa je bilo sram in kaj smo delali tam, to so moje zgodbe, a ne? In sploh ni več bilo tega občutka za to, da so to zgodbe drugih, ne, nasprotnikov in tako. Torej, to mi je bilo, jaz na začetku sploh nisem mogla verjeti, a ne? Zdaj, če se spominjam na to, moram reči, da je že zdaj nekaj pravzaprav zelo dolgocenega se je pravzaprav zgodilo. No. Tako da, to mi je bilo važno, sem si želela, a ne, čisto potiho, vsak pisatelj, vsaka pisateljica si nekaj želi in in nekaj odpred, no, vsaj jaz sem se to želela in se mi je zdelo, da sem do neke mire, da mi je to do neke mire, no, po sreči tudi uspelo. Če ne bi, sreča je bila tudi v tem, ker v življenju, recimo se jaz nisem, jaz sem veliko krat obiskovala ta Ingeborg Betlizno, Ingeborg Bachmanno, branje v Celovcu, ampak niti za sekundo, recimo, si nisem mislila, da bi jaz enkrat sodelovala. Ja, nekaj bo se napičvaj skoraj, ne? Ampak, ko sem napisala ta tekst, me je moj založnik začel spraševati, če se mi jaz tudi tja postavila, ne? Sem rekla, ne, mislim. Tako da me je z meseca v mesec lepo prepričal in sem potem telefonirala s svojimi nemškimi kolegi, ki so že nastopali in tam so rekli, pojdi tja, važno je, da je tekst zaključen, da ne boš brala tam teksta, na katerem še delaš, torej odprt tekst, ki ga lahko takoj ranijo in ga odušijo, a ne, s kakšno kritiko. Torej, v bistvu se postaviš tja, se ti ne more veliko zgoditi. No in tako sreča je bila v tem, jaz sem dobila to nagrado. In s tem je ta tekst dobil neke vrste, kako bi rekla, podporo, medijalno podporo in je pripomogl do tega, da so potem oni tudi brali in so rekli, no jo, bomo pa brali, ker drugače ne bi brali, ne? So rekli, če so že oni mislili, da je to v redu, bom pa jaz tudi bral. Tako, to so čiste nas taki, torej je bilo pri vsem tem tudi veliko sreče, a ne, res kismet, no? Dobri duh in je bilo pravno. Pravzal je, sama se je spominjala v navednicah. To pravi Magri s temu nostalgija, se pravi minulost Avstro-Ogrske, ki in njene več jezičnosti, več kulturnosti, ki je potem ni bilo več mogoče obnoviti. Tri poti k jezeru so Elizabeth na trenjeni junakini nenadoma zaprte, ne najde se več tam doma, kot se pred njo že ni našel Jozef Roc, eden od njenih pisateljskih predhodnikov, ampak nasprotno pa se Anjel pozabne, mogoče s tem dobrim duhom in departman spodbuje, je pa odprl naprej, se pravi, kolikor že Benjaminov Angel zgodovine gleda nazaj, Angel pozabe v romanu pa s tem, ko odpira spomin, gleda naprej. Ja, no ja, Angel pozabe je tudi posebno lik, ki sem ga našla v enem romanu, ki je sicer pisan v... Ne vem, je pisan zdaj v hebrejščini, po mojem že, ampak jaz tako seveda nisem brala, jaz sem jo brala v nemškem prevodu, Shalom Esh, da je nad zarenom v nemškem prevodu. In tam nastopa ta angel pozadi. To je mitski, pravzaprav mitski angel v judovski tradiciji. Njegova naloga je, da ko se rodi otrok, da poljubi otroka, in s tem otrok pozabi vse zgodbe, ki te žijo starše, prate, dede in lahko začne živeti znova. To je naloga angela pozabi, da otroci pozabijo in da živijo znova, neoteženi. Ta angel je seveda pozabil in vedno spet pozabi poljubiti novorojenčke
In s tem so oni prisiljeni tisti, da se stalno ukvarjajo z zgodbami, starše pravijo zgodovino in tako naprej. Torej, jaz sem ga uporabila, poleg angela zgodovine, ki je seveda Benjaminu angel zgodovine, kot, ampak pri meni tudi ta angel doživi nekako, doživi metamorfozo in se spremeni pač v pripoved. Jaz ga nisem videla. Samo slišali ste ga. Ja, no. Žal mi je, da moram zaključiti tale pogovor, na tej mi je že prej pokazal bistvo, kde se čas izteka. Po drugi strani mi pa ni žal za to, ker ste zdaj napovedali to, kar, to, kar mislim, da je bilo najpomembnejše. Kaj, imate še kakšno vprašanje? Zdaj imate priložnost. Če lahko. Mogoče ravno vprašanje, bolj pripomba, oziroma eno vprašanje vendar, morda kratko. Ste gledali tudi to uprizoritev, ker je bil roman dramatiziran in uprizorjen v mali drami, ne v Ljubljani? Ja. Kakšna se vam je zdela? Kot dramaturg. Ja, jaz sem celo zadevo pravzaprav predala režiserju, ki je pravil tudi dramatizacijo, odrsko priredbo. In on jo je zreduciral zaradi tega, ker so pač v drami rekli, to naj bo na malem odru in mi imamo samo tri igralce, na razpolago imaš tri ali štiri igralce, več jih ni. In tako je Igor Pisson razvil to zgodbo, ki je zelo intimna in v principu reducira celotno zgodbo na te tri karakterje, no, pravzaprav tako, da Sašna Pavček potem igra in tudi še mamo, ne samo babico. In meni se je zdel, meni je očarala ta minimalizacija, ja, se mi je zdelo pa grozno intimno delamo tako, da sem težko prenašala, recimo. Ampak ta minimalizem je bil zelo všeč. Sem seveda tudi občudovalka, recimo, vseh treh igralcev. Jaz sem vse tri igralce poznala že odprej in ko so mi rekli, da bo kdo bo igral, sem rekla, da lahko na glavi stojijo ali pa ne vem kaj, se od tla mečejo. Tukaj stvar bo imela določen, stvar bo imela kvaliteto. Tako da moram, sem pa jaz napravila dramatizacijo, torej odrsko priredbo za Dunajski akademij teater, kjer je bilo na razpolago več igralcev. In seveda sem tudi trpela, če tudi sem sama, kako bi rekla, pisala, sklajala tekst, delamo skupaj z režiserjem, sva seveda šla, vse celotno zgodbo razvila. Ampak on, recimo, je popolnoma drugače gledal na to zgodbo, kot pa Igor Pižon. Igor Pižon ima tako lirično, se ni bal liričnosti. Barbara Cera modro ni veliko govorila, je samo, kako bi rekla, obstajala, zelo intenzivna, torej je zelo intenzivna igralka, ki niti ni treba igrati. In jaz sem ob tistem njenem takem nežnem oku, to mi je bilo zelo blizu. Ker je potem lahko tudi govorila ta pesmiški tekst na koncu in tudi vmes, če je kaj rekla, ona se je lahko sprehajala kot otrok skozi vse čase, je bila odrasla in je bila otrok vse od ene, ker v bistvu smo vsi, se sam na enem čudnem način, kako bi rekla, ožno, ampak ona je prosto razpolagala s tem. Na Dunaju je bila pa postavitev bolj aktivistična, ker pa jaz, recimo, v tekstu nisem aktivistična, ne, ampak to je bil režiser, ki je rekel, enkrat moramo mojstrice pokazati, kaj sem to, in je rekel, jaz, mene tisto tam, kar ti hočeš, tista poezija, pa to ga sploh ni zanima. On je frontalno pokazal zgodbo in vsi igralci so bili seveda revolucionarno, kako bi rekla, emocionalizirani.
Ne vsi, recimo, ker moram reči, da sem zelo srečna, da je igrala babico Elizabeth Ort, to je igralka, ki ima tudi že 80 let, že 81 let. In ima čisto posebno igralsko zgodbo, torej ona je otrok ene najznamenitejše igralske družine v nemškem prostoru nasploh. In s to zgodbo absolutno ni imela nikoli opravka, ampak je seveda političen človek in se je na takšen način pripravila na to svojo vlogo z 80 leti, da jaz kljub svoji gledališki praksi, dolgoletni praksi, ki takega še nisem doživela, igralke, ki me je na pamet spraševala stvari v tekstu, da sem nisem mogla verjeti, kako je ona odznotraj na tak poglobljen način povezovala vse, vsako besedo, vedela je za vsak stavek, kje se je v knjigi, da kdo pove. Z vsemi pozvala, vsako stvar je hotela prečistiti v sebi. Torej, za me je bilo to neverjetno, no? Tako da ona je v bistvu, to sem si želela, ker sem videla, da druge, tako kot posod so ene igralci, ki jih ta stvar ne zanima, pa tako. In ona je v bistvu na začetku zelo močno dajala ritem, a ne, bila tista, ki je skušala nekako umiriti režiserja, pa ni uspela. No dobro, v nemškem prostoru je tako, da je bil mešan ansambl, tedajški ansambl so bili Nemci in Avstrijci in ni nam čisto popolnoma uspelo uskladiti torej nemščino. Ampak dobro sem se jaz mislila. Jaz itak, kako bi rekla, ne vem, ni... Jaz sem itak tistih, kako bi rekla, živim s to zabrisanosti, a ne, to ni... In ne bo posod, a ne, posod se, kako bi rekla, en prostor vriva v drugega in sem si potem mislila, če tudi sem težko prenašala nemško govorico, a ne, z Hanovra ali kaj. Ampak sem si mislila, tako sem sama sebe razlagala, dobro, zakaj pa ne, mislim. In tudi gre, no. Ampak ne smeš povestično razmišljati. Še eno prehajanje. Še eno prehajanje, ja. V tem primeru jezik sicer ni bil čisto zlic prostor. Absolutno. Ampak gospa Elizabeth Ort je pa res skrbila za to, da je bil tisti avstrijski tone, ona ima, je res imela občutek tudi za poezijo in seveda tudi za babico, ki jo je seveda čist drugače igrala, kot pa recimo mogoče si kdo predstavlja. Ampak moram reči, da je po svoje spet pretresla ljudi. Nikoli je rekla, nikoli se ni kazala slekla na uro. Vse svoje karijere ne. Ampak kot babica je rekla, zdaj pa čas, zdaj pa in se je razkrila. In to so vendarle zelo lepe poteze, ne? Da je bila, mislim, se ni slekla, ampak se je tako nekoč slekla prs do golega, ne zdaj do golega, ampak je rekla, tukaj treba pokazati prsja, ne, ker je vnukinja pač gleda njo in njeno telo. In na nek način, na ta način tudi dozoriva sama iz deklice v dekle in potem v žensko, ja. Pa tudi samo en košček bom dodala. Še en moment, ki bom povedati, da še povem. Torej, jaz sem se v tej predstavi zelo veselila, so pa eno mesece pa spet pokresala. Se to ne more biti. Tako da je že posebna izkušnja. Glavno besede, da tako rečem, poleg očeta so pa ženske, ne? Se pravi babica in glavne besede sta. Ja. Zaradi tega, ker je bilo to mešeno bolj fotografsko ali zato, ker drugače ni bilo mogoče pisateljsko? Drugače ni bilo mogoče. Sem pa tudi ženska in me seveda zanimajo ženske zgodbe. In ja, zato sem se tudi zelo posvetila, ne. Me zanima ženska genealogija. In s tem se tudi, kako bi rekla, ukvarjam, no, to me tudi ne zaposluje, ampak zanima. Je prostor,
Torej, obe ženski mi delujeta, babica in nic mi delujeta kot presedanje mej. Prostor presedanja mej. Ne vem, ali je to povezano s ženskostjo, ali je to povezano z izročilom ali tradicijo ženske, ampak tako mi pač delujeta. Oče ne in micino mama pa tudi ne, ker je tako ujeta v svoj v svoje versko prepričanje, ki postavlja potem družbeno in kulturno prepričanje, ima, kot ste rekli, pokrito eno oko z ideologijo. Z ideologijo. Te roki ste se dvignili, katera bo prva. Boste vi? A se je celo rečelo? Ne. Prej smo govorili že o jeziku, nekaj, ne? In jaz bi pohvala ta roman, se mi zdi zelo kvaliteten. Tudi se mi zdi, da je eno pravo ravnovesje med lirizacijo in pa med pripovednim delom prisoten. Vendar je žalostno, da nisem slišala vašega glasu oziroma, da je bil to prevajalec, ne? Pa me zanima, v prihodnosti imate tudi, imate kakšno načrt, da boste tudi če v slovenščini napisali roman, ali imate recimo bolj načrt, da bo v nemščini to nastajali? Jaz zdaj pišem v nemščini, bi pa rada še izdala kakšno slovensko zbirko. Ampak trenutno pesniško zbirko. Ampak trenutno ne, ker ne moreš ustvarjati dvojezično, to ne gre. Da se vedno odloča za en jezik. Kaj pa, da bi prevajal tako kot Brina Sliko svoj roman? To pa ne znam, to pa ne gre. Ne. Ker so jezikovne izhodišče popolnoma drugačne od Brine Sliko. Brina Sliko je še jo poznaje, potem, ko je v vašem slovenskem prostoru šla v francoski prostor, in zdaj samo sebe prevajam. Jaz sem pa recimo rasla na Goroškem, to je pa v drugačnih okoliščinah in razmerah in tudi s drugačno, kako bi rekla, jezikovno. Sem drugače jezikovno tudi socializirana, torej jaz ne prevajam. Ali. Zato, ker vsaka literatura komunicira v svoj prostor, s svojimi tradicijami. Kadar pišeš v nemščini, v bistvu komuniciraš z nemško literaturo, z avstrijsko literaturo. In hkrati pa seveda, kadar pišeš v slovenščini, si notranje povezan s tem, kar v slovenščini izšlo. Seveda tudi iz slovensko zgodovino. Recimo, če bi jaz pisala ta roman v slovenščini, bi morala veliko bolj upoštevati slovensko zgodovino in jugoslovansko. Jaz se, to ni moja zgodovina, jaz ne moram biti v tem, kako bi rekla, v sebi, v svojem srcu. To je fiktivna zgodba, to je zame, to je zgodba. Tako kot so moje bajalice, ki sem jih pravzaprav napisala za kontaktu s slovenskim, za slovensko literaturo, na Goroškem sploh niso brane. Tudi nisem koli šla na Goroška. Bajalice so ostale v Sloveniji. Pravzaprav, kljub prevodu. In zato, ker ta diskurza, ne, Goroščev primarno ne zanima. In so mi rekli tisti, ki berejo in te ljudi vse poznam na Goroškem. So mi rekli, čakamo na nemški prevod, ker tega ne razumemo. Zdaj, jaz mislim, da ne moremo zdaj govoriti o tej situaciji kot tako, kot je bilo v zadnjih 50-60 letih ali koroške zgodovini, da se vedno mi na koroškem slabo počutimo kot tisti, ki nam nekaj manjka. Meni seveda manjka recimo veliko tega, čemu bi se lahko rekla kvalitetno slovenskega kraja. Zato imamo pa druge stvari, pa druge kvalitete, a ne? Ki pa mogoče niso, ki ne sovpadajo s tisto razčiščeno sliko, ne, idealizirano ali kaj. In jaz sem se prikopala zdaj do tega prepričanja in to je, kako bi rekla, moje življenje, moja resničnost. In ima smisel, ker se mi zdi zelo važno komunicirati na teh menih prostorih.
tam, kjer jaz živim. Ker brez tega, tukaj vidim tudi svojo nalogo, ampak aktualno v evropskem prostoru, ker to so stične točke in mi smo pravzaprav tisti, ki povezujemo. In avtentično povezujemo, ker smo šli skozi vse konflikte, vse. Jaz poznam slovenske konflikte in poznam avstrijske in nemške konflikte. In sicer intimno. Zato lahko govorim in vidim oba, a ne? In zato si tudi želim, da Sloveniji, kako bi rekla, poleg tega, kar nam manjka na Koroškem, da se vidi tudi to, kar je pa, da se vidi tudi ta kvaliteta, ki je pač tako genij. Bogatost, odprtost na vse strani. Ja, če bi gledala samo slovensko, potem bi lahko vsi rekli, no, no. Ja, jezik je dejansko prostor in tako se mogoče sliši čudno, jaz recimo v romanih Rogena Lipuša in za Angulo pozabil, ne poznam nobenega slovenskega romana, razen Angulo pozabil in Lipuševih romanov, da bi bil jezik tako z lic prostorom. Tako popolnoma z lic prostorom. Seveda sem najbolj pozabil, prela bo tudi jezike, ampak popolnoma z lic prostorom v obih jezikih. To pa... Kako je to mogoče? To je mogoče zato, ker jaz živim v tem prostoru. In jaz živim seveda v tem prostoru. In sem tudi, kako bi rekla, pripovedujem slovensko zgodovino, a ne? Tudi kot so v nemščini, ker je seveda to tudi del mene, a ne? Tako da je ta prenos, gre skozi mene, ne? A lahko pregam z eno čudno zamislijo. Kovič je nekje, pa sem spomnil dalo, kateri zbirki zapisal, dokler boli, ni amt in ne trofej. Se pravi, dokler nekaj intenzivno doživljaš, pa se še ne more oblikovati, ta čas boli, ampak še ni oblikovano. In dokler boli, čaka, da se bo oblikovalo. Išče svoj jezik, išče svojo govorico, včasih najde eno, včasih drugo, ampak v tem v bistvu človek ne more sam prav odločati. To se dogodi, ali lahko samo odločim. Mislim, v življenju se je toliko stvari spreminja, da vem, kako to vi doživljate, recimo, če pogledam kakšne 20 let, te presledke 20 let, kaj so v 20 let, ki vedno v življenju spremenim. Jaz si, recimo, jaz sem več, sem mislim, zdaj globo, čez kakšne 10-20 let po moje življenje, če bom še živa, zgledalo spet ponoma drugače. No, tako vidim, recimo, vse, kar počnem, tudi kot nekaj vrste proces. In da odgovorim še enkrat, bi rada še napisala eno slovensko zbirko, ja. Ampak sem si mislila, bi morala iti živeti v Slovenijo. Ker pa tudi ni nemogoče. Še kdo? Da ne bom spet jaz toživ. Jaz imam eno prognozo, pozitivno, za ta maturitetni roman, ne? Z mislijo na mlade bralce. Mi bomo zdaj tam od februarja dalje se ukvarjali z Angelom pozabe v razredu. In glede na to, kaj smo lani doživeli, mislim, da ima ta roman lepo prihodnost tudi v razredu, čeprav bo na začetku težko bran pri 18-letnih otrocih. Se pravi, in zakaj? Lansko leto smo imeli roman Pomladni dan, pa Angela, ne, kaj že, Ubežne dječe. In jaz sem si najprej mislil, ba, mislim, tega našega kosmača otroci ne bodo sprejeli, ne. Se pravi, kaj bo zdaj en naš kosmač v primerjavi z en Michaels, ne, kanadsko avtorico, ne. Ravno obratno. In zakaj? Zato, ker pri vsej travmatičnosti, ne, obeh zgodb, je Pomladni dan svetu roman. In nekaj podobnega je tukaj, se mi zdi pri vas, ne. Vi pravite, da seveda je ta oče traumatiziran lik, da je tragičen lik in tako dalje, ampak vendar ste želi pisati o žrtvah način, da niso samo žrtve. In ta očetov lik je hkrati tudi izjemno humoren. In je ta samo ironija kot distanca, ne. Tako da, a je seveda ta distanca možna zdaj, ker najbrž najprej v resnici ni bila možna, ne. Ironična distanca, ne, da vse te zgodbe, ne? Ja, v resnici včasih so bili malo
težko prebaviti. Mogoče je zdaj, mislim pa tudi, ali pa poznam ljudi, ki se pa rešujejo tudi z ironijo, ne, s tako ironično distanco do samega sebe, pač sprejemajo to, da so enostavno, ja, da so na nek način v življenju niso tako uspeli, ne? Da pač niso mogli, torej se ne, ja, težko je zdaj odgovoriti. Ja, nisem hotela pripovedovati, zdaj samo, opisovati samo žrtve, res, ne, to nima perspektive, ne, seveda so žrtve, ne. Hočem reči, mi bomo brali tega očeta tudi kot pravzaprav literarni lik, ne? Ja. Mi do njega lahko ustvarimo seveda distanco brez težav, ne? In ta vedrina vendar, ne? Ja. Komika, vedrina, vse to so kvalitete. Mm-hmm. Tako. Absolutno. Brez smeha. Ja. Saj to ni znak neuspeha, samo ironija, distanca dosjavljajo znak najvišjega vzajemnega. In tako bi bilo, recimo, če že lahko, ker jaz to občutim kot darilo, to je posebni dar, ki ga res nisem pričakovala, da bo je zdaj, recimo, da maturanti brali ta tekst in da je, torej slovenski šolski sistem sprejel ta tekst od slovenskega, kar je, ker je slovenski tekst na eni drugačni ravni, ne, ker dobro. Tako da sem občutim to kot darilo, ampak mogoče pač pomaga pri razmišljanju, da tudi znotraj Slovencev torej sprejemamo različnost in da jo znamo povezovati, ker s tem je to čipiš prosto. Če v Sloveniji, če mladina vidi, da so Slovenci tudi na Goroške, pač takšne takošne smo, ne, za nekateri pohabljeni ali pa malo posmukneni, zelo pretiravam, polemiziramo. Ampak, da se soočajo s temi mejnimi prostori, ker velja tudi za Primorsko, ker Primorska ima podobno zgodbo in jo Slovenci premalo poznamo. In se je treba odpirati tudi tem primorskim zgodbom, ali pa seveda zgodbom tukaj v Italiji. In s tem odpiraš tudi meje, a ne? In tisto, če in malo odpreš, recimo, zaprt prostor, ki se čuti zaprtega predvsem zaradi jezika. Zato, ker Slovenci mislijo, kaj bomo mi zdaj tudi dvomilijonski jezik, jih nas ni veliko, in ta zaprtost, je pa treba malo iti ven tam tukaj, ker se meje odpirajo in živimo nekakšne, ma nismo hibridne eksistence, ampak živimo nekakšno življenje na tej jezikovni meji in smo bolj odprti. Torej, v principu bi bilo lepo, da se malo, kako, ja, malo razširi prostor, da lahko tudi Slovenci Slovenije po Koroškem hodijo, ne z enim kakšnim nacionalnim občutkom, ampak tudi, da se čutijo malo povezane z avstrijsko zgodovino, da se čutijo tudi del tega, kot se lahko čutijo Primorci, del tudi italijanske zgodovine. Kar je tako, ker zgodovina se pretaka, kaj bi bili Primorci brez izkušnje, ki so jo imeli pod Italijo. In to jih oblikuje. In gre za tisto zgodovinsko zavest, ki jo skozi, recimo, literaturo ali pa skozi te prostore lahko oblikuješ, ki se pač raširijo. No, to bi si pač želela. Ampak to je mogoče znak govarjanjem. Čez s pogovarjanjem, drugače pač ne. In soseda najboljš lahko ne govoriš v jeziku, ki ga razume svojo temo, da potem razume tvojo temo v skupnem prostoru, v zgodovinopisju se s tem ukvarja skupna zgodovina, shared history, literatura pa se mi zdi, da je že od nekdaj to. Skupna izkušnja istega prostora. Bom da različne izkušnje istega prostora. Različne izkušnje istega prostora.
na tem je posodno vprašanje, morda bi dijake zanimalo, pripovedovali so vam v slovenščini? Meni so pripovedovali v slovenščini. Jaz sem veliko nemških knjig prebirala, ampak tiste ljudi, ki jih opisujem, s katero sem se pogovarjala, vsi v slovenščini. Tudi pogovorni jezik doma je pač moja, torej moja, je, mi pač govorimo v narečju, tako kot tu, torej doma v železnohapiškem, ljubljanskem narečju. In vse zgodbe so take. Mogoče povem še zdaj za konec in anekdoto, zato ker veliko jih je že govorilo, torej največ tistih, o katerih pišem, ki jih imenujem. Jaz sem uporabljala torej ta ljubkovalna imena, Mihi, Franc in pa tako naprej, in pa imena kmeti. Ampak so tako vsi tisti, ki so pa domači, točno ve, kdo je kdo, torej če bi kdo zgodovinsko raziskoval, torej, lahko sledi temu romanu in najde te ljudi. Tako da so tudi imena nekoliko zapisana, da niso čisto tako gola, da imajo malo tako eno skupnost. To mi je bilo tudi važno in jaz sem kot zaključek branj sem brala tudi v Lepeni, ker sem rekla Železne kaplje, ne bi hotla brati enkrat, sem čist, ne vem, če sem brala Železne kaplje doma, ampak sem naredila branje v Lepeni, v ljudski šoli in je bilo pa kar nekaj ljudi, par ljudi notri, ki tudi nastopajo v romanu. In to je, tukaj sem prvič imel občutek, sploh ne gre za literatura, ne? Ker je sedela ta Mimi, ki jo omenjam, ki je kot torej dekle bila tudi v koncentracijskem taborišču, ampak v koncentracijskem taborišču za deklice. In je potem se vračala z mojo babico domov, a ne, in ta še živi. In Erni, ki je bil tudi v taborišču Morinje kot otrok, pa še kdo je bil, zdaj se ne spomnim, torej trije so bili. In do njih je to čisto samoumevno. In potem sem mislila, da se moram malo pohvaliti doma, ne, in kaj vse, rekla, da bojo imeli večji rešpekt, ne. In sem mislila, jim bom prepodovala zdaj zgodbo uspešna, kaj, zrekla, bom prinesla samo prevode, torej knjige, ki so šle zdaj v teh evropskih jezikih v prevodih. In edino, kar jih je zanimalo, noben ni pogledal, ne v angleški prevod, pa v francoski, tako različno, čisto. So popolnoma ignorirali pa slovenski, pa nemški, so edino, kar jih je najbolj zanimalo. In so vrš razlistali, potem ni je bil prevod v arabščino, kar je najbolj absurdno. In so vrš razgovorili. No, tako so bi hecno, tako sem se smejala, no, ker so vsi v bistvu tragične osebe. Ampak so jih temo med pa pogledali, na šrubo, a mu je imel arabščino zvera. Ampak je lastnično šreba, ampak je Erni, pogledaj, ej se Erni. To se vpisali, se gledali, se nišče, da smo zna, jaz to ne. In to je pa hecno. Mimire, in pa mimite, pogledaj, ej so zdaj na tisto stran, in so se. To mi je bilo, kako bom rekla, humor. Ja sem rečem, da bi to občutek, če tvoja zgodba ni tako zame, če si jedni in tvoja zgodba se tvoja. Oni sploh to ne občutijo, recimo zdaj kot moja zgodba, te pač so gledali v principu same sebe in tako naši. Meni si je to bilo grozno žič, jaz se tudi zabavljam na nekaj Ja, tole najbolj ste vsi videli, kaj je ravno predstavil Matej, pokazal je tako, se pravi, čas je potekal, ampak mogoče pa, ko se dvignemo od mize, boste pripravljeni odgovoriti še na kakšno vprašanje, ki zdaj le ni prišlo do glasu, pa pač ne bo za mizo odgovorjeno, če biste preveč zanimljeni. Jaz se vam zahvaljujem, da potrebujemo poslušanje mojih vprašanj in se avtorici Maji kažem, ja, iskreno zahvaljujem, zato da je najbolj tako sjajno.